pokazale trenutno formu i pa sada će se bliži prvenstvo stanje u ekipi. Na neki način smo mogoće mečken u zadnjem trenutku še pred dilemo. Sami veste, Rajko Uršiš, Gašper Vrhovci pa Igor Svetka su pod vprašanjem. Jaz apsolutno glede na podatke, na zadnje podatke, ki jih imam, pa računam na dva igralca, da bo ta lahko odigrala tekme tako proti Romuniji kot potem na prvenstvu. Za tretjega igralca bomo še videli, to je konkretno Igor Svetkar. Želim, da bo najprej zdravje v ekipi takšno, kot ga si želimo sami in pa seveda tudi ostali. Potem je pa vse odvisno od nas, kako se bo zadeva razpredna. Hvala. Za vsakega od nas je en ponos, da se udeležimo tazga prvenstva. Igralci smo pripravljeni, mislim, da smo se v teh zadnjem obdobju res naredili pravo reprezentanco. Tudi pod selektor in vsi njegovi, ki jim pomagajo, so res naredili pravi duh, naredili so pravo ekipo z mladimi, malo starejšimi igralci. Jaz mislim, da je tudi to prinesel ta uspeh, ki smo se vrnili na evropsko prvenstvo. Zdaj pa so vrata tukaj, zdaj pa moramo je tja odigrati še enkrat to, kar smo že dokazali in kar že dokazujemo in se pokazati v pravi luči. Jaz mislim, da če bomo tako igrali, kot smo do zdaj odigrali v zadnjem letu, jaz mislim, da tudi bomo zastopali pač svoje barve in da bo uspeh čim boljši, da bomo pa našo obljubljali. Hvala. Sedaj so naši tri gosti na voljo za vaša vprašanja. Pucera oziroma, da bo šel veliki nogomet, ko se bo zgodil, mislim, da je... Jaz s tem nisem seznanjen, jaz želim na nek način, mislim, da je Rok velik potencial, glede na njegovo starost in si sam želim, da ostane v futsalu. Nekih drugih podatkov zaenkrat nimam, še vedno je registriran za Dobovec in če bo pa kaj drugače, pa verjetno res samo on. Bi bil neuspeh, če se ne vrstite naprej? Jaz konkretno mislim, da ne. Mi smo si postavili prvi visoke cilje in to je četrt finale. Osebno ne bom razočaran, če tega cilja ne bomo dosegli. Želim si, da bomo odigrali res dve kvalitetne tekme, da fante pokažejo, da čas, ki smo čas in pa na koncu tudi denar, ki nam ga je zveza namenila za priprave, ni bil, bom rekel, zaston in da bomo res pokazali dve vrhunske predstave. Kakšen bo pa razplet, je pa od same veste pomembno tudi malenkost od sreče in pa od dnevne forme. Kdo lahko s Pancem prepriča, recimo, novo kot? Kot je že kolega, prej pomenil, Rusi so v zadnjem obdobju bili vedno nekje prikrajšani za finale in zaradi tega so tudi prišli do ideje, da pač vključijo svojo reprezentanco kljub profesionalni ligi tudi brazilske igralce in oni si zelo želijo tega. Moj občutek je, da bo tudi letos tako, tako da jaz pričakujem finale, bom rekel, med Italijo, Španijo in pa Rusijo pričakujem dva finalista. Veliki igralci in navijači, ki bodo Budimpešti iz Slovenije, potem tudi sodnik, Boris Čivic, mednarodni sodnik, ki je doslej sodil že na prvenstvu v 21 in na lanskem Final Fouru Lige prvakov, sedaj bo dobil priložnost tudi na članskem evropskem prvenstvu. Če ni več vprašanj, se vam zahvaljujem za obisk, hvala za pomoč in promocijo Futsala in dalje še naprej. Hvala.